Tile piškoti so pa zeliščni iz istih želišč kot čaj. Tam so pa ajdovi medenjaki. Pa pirina moka, zdaj če kdo ne sme navadne moke, je... Zeliščni piškoti. Ja, zeliščni. Jaz bi najrajša na dorno zopeči. Jaz je bom zagrela. Ne, imaš kako delati. No, Romana, vem pa neki, da je bila Višnja Gora. Če se zmenite ali pa svojo družino, če pripeljete otroke zvečer, recimo zdaj ne bomo imeli, to vam sam povem za primer, bomo za Miklavža, po Miklavžu, bomo zbrali naše vnuke pa otroke in bomo zunaj smrekico postavljali, notri bomo pa peco kuril seveda pa na peči brali. Otroci bojo na peči in mi pa beremo pravljice. Ugasnemo lučke, svečke gorijo in beremo pravljice. Bravo. Trudimo se take bolj stare, ampak da niso preveč strašne za otroke, ampak se zorbe se najde. No, tako da ja, če Janke, pa recimo imeli smo tudi eno družino, ki so imeli, praznovali 70-letnico gospoda in je, so hoteli malo drugače otroci mu pripraviti praznovanje. In so pa popeljali po Višnji Gori, hišo Kranjske čebele k nam, tukaj smo čajanko naredili, tako da se da malo drugače, pa ne tako kako drago tudi pripraviti, da ni samo tist mlaj pa veselo, ne. Tako da ja, malo drugače, pa nas je bolj tako skromno, po domače. Pri nas, kaj povem, no, nismo na bogatiji, ampak trudiva se, da iz srca vse dela, pa no, res. Se čuti. Pa, to se čuti. Ja, pa.